Šio izgleda super, ampak kod sem že rekla, prosim da se logo zalti počasne. Seveda, za koliko pa povešamo, damo dve, tri, pet sekunda e šo animacijo. Ne potrebujemo enako dolžino, tori mora ostati pet sekund. Tako, ja! Ampak ali logo zavrtimo samo enkrat, ne mora se zavrteti dvakrat. Tori želite da zavrtimo logo dvakrat, tako kod se daj ostaja enaka dolžina. Ampak mora biti počasne. Tako je, daj lahko pričakujemo novo verzijo. Čas ne gre v pravo smer, lahko hitro, lahko počas, jutri lahko je včer. Sekunde mi premikamo, tri spremenimo dve, pet sekund v treh dobimo, pa nazaj zložiš vse. Splošna teorija relativnosti pravi, gravitacija ni stvar, prostor, čas se upogiba vse smeri, gre prav lahko skozi črno luknjo. Fizika je teorija, fizika je iluzija, pet sekund lahko v treh, automat se odvija. Hvatna mehanika, svet delcev in valov, noben delček ni stabilen, vedno lovi nove prav. Lahko si tu in tam, v istem hipu, realnost se izmika, vse je kvantno premiku. Poenašti, čas lahko zmanjšaš, štiri v dveh dobiš, če hitrost premagaš. Relativnost je ključ, v kipanju se svet vrti, čas se krči, prostor vija, vse v ravnovesju živi. Jo, izgleda super, ampak kot sem že rekla, prosim da se logo zalti počasneje.